Lepo pozdravljeni in dobrodošli v Stični. Adventni čas je čas, ko se v katoliški cerkvi začenja novo cerkveno leto in priprava na Božič. Latinska beseda adventus pomeni prihod. Prihod Gospoda, ko je na svet prišel kot človek, rojen iz device. Vsem nam dobro znan simbol adventa je adventni venec, spleten iz rastlinja in štirimi svečami, ki ponazarjajo štiri adventne nedelje. Venec, ki služi kot okras naših domov in obenem nosi simboliko adventnega časa, je prevzet iz nemškega prostora, pri nas pa se je uveljavil v 80-ih letih 20. stoletja. V Turističnem društvu Stična smo zelo veseli, da smo letos zbrali eno tako zelo lušno ekipo, s katero smo dokaj produktivni in smo letos uspeli izvesti že kar nekaj zanimivih dogodkov. Verjamem, da bo tako, da bo taka kemija in taka energija ostala tudi naprej. Da pa ne preveč ne zavlačujem, bi vas samo rad pozdravil, vam izrekel dobrodošlico. Ta prelepi ambient križnega hodnika, v katerem smo zbrani, je pomemben del stiške opatije. Advent v Stični bo namreč oba dneva z izjemo koncerta v kulturnem domu potekal v prostorih stiškega samostana. Letos bo na 24. december zadnja adventna nedelja. In prav sveti večer je čas, ko v jasli dodamo še zadnjo figurico pravkar rojenega Jezuščka. Jaslice so namreč simbolna uprizoritev Kristusovega rojstva. Prva znana upodobitev jaslic sega v daljno leto 1223, ko je sveti Frančišek Asiški v Greči, to je v osrednji Italiji, obhajal božični večer v Votlini nad vasjo. Skromnim prizoriščem je želel pokazati Jezusov prihod, ki je prišel odrešiti ta svet. In od tega dogodka letos mineva natanko 800 let. Najstarejša upodobitev Kristusovega rojstva se je pri nas v Sloveniji ohranila pod odtis pečata gornjegrajskega benediktinskega samostana na listini iz leta 1242. In prve premične jaslice je imel leta 1641 škof Tomaž Hren v Gornjem gradu. In preden nadaljujemo z zanimivostmi o jaslicah, vabim v našo družbo tri sestre, Meto, Vido in Mimo Kovačič, ki se bodo predstavile s pesmijo K nebu privzdigamo solzne oči avtorice Brede Ščekove. Izvolite. Najlepša hvala.
Jaslice so se skozi stoletja zelo razlikovale glede na njihov videz, velikost, materiale, iz katerih so bile izdelane. In v mestih so se v 19. in 20. stoletju začele ločevati na omarične, odrske, papirnate in kasneje plastične jaslice. Na podeželju pa so bile sprva bolj pogoste kotne jaslice, kasneje pa so se razvile v različne prenosne jaslice. Že sredi 19. stoletja so začela nastajati društva izdelovalcev jaslic in prav tako je postala zanimiva tradicija zbiranja opuščenih starejših jaslic. Tako, da je kot posledica tega leta 2001 v naši deželi nastal prvi muzej jaslic, ki se nahaja na Brezjah. In sedaj vabim v našo družbo gospodično Lejlo Mohar, ki deluje pod okriljem profesorja in skladatelja Žarka Živkoviča. Predstavila se bo s pesmijo Franciska Tarega z naslovom Recuerdas de la Alhambra. Thank you.
Na današnji razstavi jaslic vam predstavljamo različne jaslice iz skoraj da cele Slovenije. Sem sta jih pripeljala naš predsednik, gospod David Mrvar, in seveda naša tajnica društva Marta Okorn, ki se je. Sedaj pa v našo družbo še zadnjič vabim Meto, Vido in Mimo, ki se bodo predstavile s pesmijo Adventni čas, Franceta Gačnika. Želim en prijeten večer in uživajte v jaslicah. Dobrodošli.